Veš, kdo je najmočnejši, ne? Mrđam pa mrđam. Tole je zmagovalna roka, enkrat nam žal. Vse bom dal na ta vrh. Vse bom razbil. Bosanc vas bo vse razlomil. Če s prvo prelomencov še prišli, če sta druga, bo pa težka. Ja, ja. Jaz te bom tekmoval, ker mislim, da bom nekomu roko zlomil. I'm the best, I will win. Najjača ruka Balkana. Mi mladi imamo tudi orožje. Niš ne, ni. Jaz sem že v finalu, fantje. Delali na kitajski stavu. Smo? Dej. Ajde. Ujebem ti. Osane. Uuuu.